Živelo. Vsi tisti, ki veliko sedite pri svojem delu, imam za vas eno pomembno novico in sicer sedenje je neke vrste preprosta umetnost. Kaj s tem mislim? Dobili boste mnogo različnih mnen, da je treba sedeti na takšnih ali drugačnih stolih, uh, s takšnim ali drugačnim tehnikam, in podobno. In, in tako naprej, in tako naprej. Ampak kot vedno v tej knjižici. Vas jaz tudi pri sedenju želim naučiti zgolj preprostih in uporabnih, zdrav razumskih tehnik, ki bodo prišle prav vsem in ki jih lahko razumete vsi. In sicer pri sedenju se mi zdi sploh nepotrebno kompliciranje z različnimi teorijami, kako bi moralo izgledati sedenje. Dejstvo je, da pretiravanje ni dobro za vaše telo. Ampak enako velja za vse. Vse, kar je pretiravanje, ni dobro. Ampak, če že morate sedeti in ker pač včasih moramo sedeti, zaradi tega, ker imamo takšno naravo dela, je potrebno poskrbeti, da ste pri tem čim bolj v skladu z vašimi naravnimi načeli telesa. In sicer nepotrebno se mi zdi kompliciranje z različnimi tehnikami sedenja, čeprav dobro vemo, da je v bistvu najbolj primerno sedenje za tiste, ki vsak dan sedite več ur, dolgo časa, hkrati takšno sedenje. Ker ste sproščeni. To pomeni, da odpadajo vse tehnike sedenja na dolgi rok, seveda, govorim, kjer ste napeti, kjer zraven še trénirate, stiskate in podobno. Prihranite to energijo za kvalitetno izvedene vaje, ki sem jih prikazal že prej in ki bom še kasneje v tej naši kratki knjižici. Tako da se raj posvetite medsedenjem, delu. Vi ste v službi zato, da dobro naredite delo. In da ste zadovoljni z vašim učinkom, in seveda, da dobro vplivate na druge. Zato se usedite tako, da boste čim bolj sproščeni, uporabite vaš sedež, ne biti napeti, zlekente se lepo nazaj. Če imate možnost, se lahko tudi blazino tako le zadje za glavo. Jaz tukaj te možnosti sicer nimam. Potem pa poskrbite za to, da so mišice ne napete, da imate kakšno ledveno oporo. Če vam to ustreza, seveda. In pa kaj? Je ja to, da imate vaš računalnik čim bližje. Kot vidite, pri tej mizi jaz tega ne moram imeti. Takšno sedenje, kot ga zdaj kažem, je čisto v redu. Če tako naredite, parkrat dnevno ali pa za nekaj kratkih minut. Pravzaprav bom tako rekel, katera koli oblika sedenja je čisto v redu, če je kratka. Tudi na žogah, in tako naprej. Ampak če pa gledamo dolgoročno sedenje. Mora biti pa to sedenje čim bolj sproščeno in v naravni obliki, kjer je telo postavljeno v naravnih krivinah hrbtenice. Torej, v mojem konkretnem primeru, da to upoštevam, da ne lezam z glavo naprej in da nisem napet, bom naredil kaj? V tem konkretnem primeru ne moram drugače narediti, kot to, da se znajdem in seveda rešim težavo tako, da si dam računalnik na neko višjo površino. Tako pogosto pri nas tudi dejansko delamo. In vidite, tukaj imam glavo v lepem položaju, hrbtenica je sproščena, prav tako v lepem naravnem položaju. Na ta način lahko delam več ur, brez tenzij, brez utrujanja, brez naprezanja mišic, brez zakrčevanja in bolečin, in seveda. Nič narobe ni, če po dolgem času takšnega splošnega sedenja, seveda, malo začenjate čutiti utrujenost in želite delati na žogi, ali pa se postavite malo drugače, ali pa malo zranje, stojite, trenirate, karkoli. Kot umestno razvedrilo in prekinitev je to super. Ne pa teh načinov sedenja uporabljati kot dolgoročni, primarni način sedenja. To je tista pomembna razlika. Pri vas konkretno, pa seveda, usedite se. V vaš stol, in dejte si mizo čim bliže. Torej, miza mora biti čim bliže vašemu, uh, vašemu telesu, da ni nobenega lufta, nobenega prostora vmes. Torej, toliko za enkrat o sedenju, in poglejte si še naslednje korake.